Dobar dan in lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci. Tole je oddaja Sobotno popovdne in mi smo tu zato, da vam popestrimo te popovdanske minute, dobro urico tja do pol sedme ure zvečer. Za dobro razpoloženje v studiju danes skrbijo dame iz Društva podeželskih žena Suha krajina Žužemberk. Dobrodošle pri nas. Gospe so se zelo potrudile, prinese tudi nekaj svojih tradicionalnih dobrot s seboj. Prihranili jih bomo tam do konca oddaje, ko bomo zares že zelo lačni. In kdo pride danes na obisk? Štirikratni evropski in dvakratni svetovni prvak, gimnastičar Mitja Petkovšek. Prihaja tudi April, ki se nam predstavlja svojo čisto novo uspešnico. Moja prva gostja pa je dama, ki jo poznate vsi, ki poznate tudi oddajo Moja Slovenija. Danes bo na sporedu, kot ste vajeni, ob 20. uri na prvem programu. Z nami je Nina Valič. Nina, dobrodošli. Izvolite, prosim. To, ti mene, vi mene vikate. Jaz vas vikam. Prav, se bova zmenila, da se potikava. Zmenjeno, pa še pila bova na to na koncu dajo. Naprav, mi bo lažje govoriti, veda? Ok, super. Zdaj si že prepoznaven obraz Moje Slovenije. Te ljudje na ulici ustavljajo, pozdravljajo, prepoznavajo. Pa se zgodi, ja. Se zgodi, včer sem klepetala za eno gospo na pošti. Sem hotel reči, kaj pa pri mesarju, recimo. Mislim, ali se tudi na kakšnih popustih kaj pozna? Ne, ne bi rej. Ne, nisem še tega doživela. To naj bo namika, ne? Sem nisem edina, ki hodam v trgovino, to je pa tudi res. To je pa res. Tako da si delimo si, pa potem nisem samo jaz tista, ki prinaša stvari domov. Ja, sej, vi ste kar velika družina, ne? Ti imaš dva otroka. Ja. Koliko sta stara? Jaz imam hčerko, ki je stara 14 let in pol in sina, ki bo star 4 leta. Aha. In s kom je več težav trenutno? Je kar z obema enak. Aj, kar z obema. Ne smisla, kaj je včer že najstnica, da se tam kaj dogaja. Je obvladljiva najstnica. On, fant, se je pa tudi že malo umiril, tine. Ja. Ker se je rodil kot en tak zelo kričal dojenčak, ampak zdaj nekako se je že malo socializiral. Je pa zelo dolg časa rabu, če ga priberem z drugimi otroki. A to je po mami, mislim, kričal? Mogoče tudi, ja. Ma meni te vsebine, zelo me spominja na moja babico, ki je bila taka precej teatralna gospa. In doskrat me spomne na njo, kadar ima te svoje nastope in se valja, meče po tleh. Povej mi, kako je tebe pot zanesla na televizijo, ker izkušen do Moje Slovenije s televizijo nisi imela, ne? Ne, pravzaprav ne. Jaz sem snemala eno oddajo, če se spomnite tukaj na RTV Slovenija, to je bila Hotel pol druga zvezdica, ampak to je bil seveda igrani program, to je čist nekaj druzga. Zelo sem vesela, da se je Boris Kobal spomnil name, ko sta se z Marjem pogovarjala, koga bi pač povabila za sodelovanje v oddajo in sem to tudi tako izprejela. Aha, brez pomisle, kaj? Pravzaprav na nek način, ja, no. Mislim, z Marjem sva se dobila na kavici, rekel je, da mi bo povedal, kakšna je oddaja, povedal mi je, da me je zbral Boris in ko sem to v bistvu slišala, se prav spomnim, ko sem takrat tako malo zamislila, pa sem si rekla, z Borisom pravzaprav bi lahko probala kakršnokoli oddaja, no, tako da ga nisem niti čist dobro poslušala, kaj mi je govoril. Ampak je ta vloga v Moji Sloveniji zgolj še ena igralska izkušnja več ali je treba dati vseeno, kaj več kot v gledališču, recimo, ti delaš v drami, a ne? Ni, jaz tega ne jemljam kot igralsko izkušnjo. Tukaj, jaz mislim, da si nabiram bolj ene take življenjske izkušnje, bolj gre za nekaj drugega, kar se mi zdi, da mi bo tudi pomagal v gledališču, ampak je delo popolnoma drugačno in jaz tukaj v bistvu nisem noben lik, česar sem pa jaz navajena. Moje delo je pač, da se spreminjam in povzemam karaktere nekoga druzga v gledališču, tukaj pa pravzaprav sem to jasno, tako da gre za nekaj rešči iz druzga. Zdaj, ne vem, če gledalci vedo, Nina tudi sinhronizira risanke, ne? Katerim likom, recimo, si že posodila glas? Zdaj, nekaj risanke tukaj tudi iz RTV Slovenije, zdaj čisto točno ne bi znala povedati, kater lik, no, sem pa res pred nekaj leti, zdaj sicer malo manj, delala celovečerne risanke in sem kar precej ponosna na to, da sem bila Eli v Ledeni dobi, ki je ena taka kultna risanka, bila sem tudi Bart Simpson, mi je kar uspelno. Tudi elastika v neverjetnih tako, no. Zdaj bomo to še enkrat pogledali, ne, da bomo bolj pozorni na te like, ko prej nismo vedeli, kdo jih je sinhroniziral. Zdaj le si pogledamo en kratek odlomek iz oddaje Moja Slovenija. To je del ene od stalnih iger. Kako se obnese Nina, boste videli zdaj. Dekleta, slovenska dekleta, so na psu z živci,
Ker je Jan Plestenjak objavil, da se bo poročil Stefani Monaško, ki je seveda iz Monaka, odkudar je tudi Grace Kelly. Zdaj ne vem, a to pomeni, da je... A, okej. In zdaj, kaj pa bo že bolj, če? Grace Kelly in mislim, da pravzaprav tle je že končal skoraj. Ne, še nekaj rekel, ček sem malo, pozabila sem. Grace Kelly, Stefani Monaška, na psu živci, Jan Plestenjak. In to je to. Pozabila. Pozabila, ja, dobro, sej, sej. Ja, sej mi se kaj nekaj spomnila. Kar dober, ne? Ta je težko igro. Ta ni bila glih uspešna. Tukaj se spomnim, da se mi je prav ta posnetek, ki ste ga zdaj pokazali, tukaj se mi je tako zataknil, da sem bila res totalno zmedena. Spol se nisem mogla spomniti, a mi je še kaj povedal pred tem in potem so se z Marjem prav režala, ker nažalost ni do mene prišlo, da se ta gostilna, kjer se ne bi vse to dogajal, da se imenuje Pri Tinčku. Tine je pa moj sin in vem, da so prav v daji, potem on rekel, da pač nisem rekla Pri Tinčku, no, to so se še potem smejala. Ampak le sem bila res čist zmedena, se prav spomnim. A pa ti pridejo igralske izkušnje kaj prav, ker vi morate vendar le študirati tekste, se jih učiti na pamet, to bi tu znalo biti en tak plus? Ne vem. Na nek način sem zelo vesela, da nisem druga v vrsti, tisti, ki se mora največ zapomniti v bistvu, ker ne vem, bi se morala enkrat prav preizkusiti, no. Ne vem, je že bolj, da sem jaz ta zadnja, mi tako odgovarja. Povedal sem že, da delaš v ljubljanski drami, a delo v drami zdaj kaj trpi zaradi televizije? Ne, ne, ne. Kaj je zdaj aktualnega, kje igraš? Jaz igram v eni veliki uspešnici, ki pravzaprav potuje po celi Sloveniji. To je po izboru gledalcev letošnja žlahtna komedija Nežka se muži, v kateri igram z Jurjem Zrnecem in Bojanom Emeršičem in mi se mi zdi, da kar razveseljujemo publiko. Zelo nas radi gledajo in tudi mi zelo uživamo. Zdaj, ne vem, če vsi vedo, da je tvoj oče priznan dramski igralec Dare Valič, je on tvoj tudi kritik zaradi tega? To je vedno težko, ne. Se mi zdi, da pač, ko imaš otroke, si vedno... Se nočeš biti kritičen, ne. Zdi se ti, da pač najbolj poznaš njihov potencial, da jih poznaš že od majhnega in tako, ne. In... Jaz ne bi rekla, da je on kritičen do mene. Je pa zaradi njega ta strast ali pa ljubezen do igre prišla? Ja, verjetno, verjetno. Jaz sem pač zelo veliko stvari v življenju probala in še premalj sem jih probala. Hotela sem se preizkusiti povsod, nisem vedela, kaj ne grem študirati. Hotela sem študirati arheologijo, pa pomorsko biologijo nekam ven. Pa potem sem rekla, da bom šla študirati kostumografijo Benetke, pa na slikarstvo sem se opisala, pa nisem naredila sprejemcev, pa flauto sem igrala s hotela na akademijo. Skratka, ogromno stvari sem hotela probati, pa ne teh matematičnih, naravoslovnih, to sploh ni zame. Ampak potem sem pač razmišljala, kaj bi si pa res najbolj v življenju želela delati in kaj bi mi bilo najbolj hodo, da nikor ne bi počela in sem ugotovila, da je to gledališče. Kar sem si pa želela, že ko sem bila majhna, ampak potem, ko se otrok raste in se razvijaš v gimnaziji, probaš vse živo. Sicer se pa vena taka igralska družina, poveva malo te vezi, kako že vid Valič, ki ga vsi poznajo in Domen Valič igralec, to sta tvoja bratranca. One dosta moja mrzla bratranca. Mrzla bratranca. Ja, oni so, one dosta mrzla bratranca. Moj brat je igralec v Gorici, Blaž Valič. Pa moj oče, no, v bistvu Valiči smo mogoče res, saj po priimku, najbolj številčna igralska družina v Sloveniji. Se mi zdi, da res, ja. Danes večer, zdaj se moram pa jaz pohvaliti, a ne, bom jaz tekmoval v moji Sloveniji v Ninini ekipi, a me mora biti strah. Ja, pazi se, ja. Koga, tebe ali nasprotnikov? Nasprotnikov. Boris je neizprosen in krut. Skratka, to sva zdaj naredila malo reklame, da si ogledate zvečer oddajo Moja Slovenija. Jaz pa zdaj napovedujem našo rubriko Prenova doma. Mateja Česen je obiskala razkošno vilo na Ljubljanskem Viču. Poglejmo. Pred tremi leti je na Viču zrasla sodobna hiša, ki je spremenila silhueto ljubljanskega predmestja. Arhitekt Gašper Demšar sodelavci si jo je zamislil v obliki kubusa, ki z ulične strani deluje precej zadržano. Zunanjost je zasnovana na dveh materialih, dveh kontrastih in se na eni strani temni, črni keramiki, ki deluje abstraktno, to je bila tudi nekak naša želja. Vidimo jo kot nekak mogoče nekak črn žamet, ki sestavlja oziroma boža ta volumen hiše in na drugi strani ta kontrast
toplega, prijetnega lesa, ki sčasoma tudi spreminja svojo barvo, saj je pač občutljiv na atmosferske vplive, medtem ko keramika ostaja ves čas eksaktna, abstraktna, čista. Notranjost hiše razporejata izbran tropski les na tleh in velike steklene površine. Te dajejo obiskovalcu občutek izjemne transparentnosti in ubivalni del z vseh strani spuščajo naravno svetlobo. Ta svetlost je predvsem dosežena s tem, da ima hiša veliko notranjega volumna. Kot sami opažate, so stene tudi temne. Se pravi, niso vse stene v neki belini, ampak v bistvu ta temna barva ne zasiči prostora. In to smo ravno dosegli v bistvu s to zračnostjo, se pravi zračnostjo navznoter, s to galerijo in s to odprtostjo objekta navzven. Sama razporeditev prostorov ima v bistvu eno bistvo in sicer osrednji galerijski prostor, ki predstavlja srce hiše. To je tisti fokus v sredini hiše, v katero se zlivajo vsi ostali prostori. Naša želja je bila zgraditi hišo brez hodnikov, hišo, v kateri dejansko družina živi skupaj. Galerija in številni mikroambienti ustvarjajo pestrost prostora, zato ni potrebe po vpadljivih kosih pohištva in močnih barvah. Okus za oblikovanje interjerja pa se kaže tudi z oblikovalskimi kosi in umetniškimi deli, kot je tudi tale skulptura slovenskega kiparja Primoža Puglja na stopnišču, ki vodi v spalni del. Za razliko od ostalih prostorov so v otroških sobah barve intenzivnejše. Gre za nekakšne minimunduse, kjer je otrokom dovoljeno risanje in lepljenje po stenah, opremljene so z magnetnimi tablami in snovane tako, da se lahko neprestano spreminjajo. Zakonska spalnica ima na nek način neko lokacijo, ki je zelo dominantna v hiši. Spalnica se v celoti z veliko stekleno steno odpira na vrt, se prav s tem postane ta kontakt z vrtom zelo direkten. Hrati ima spalnica svojo ložo, ki se vse lahko uporablja za ostali člani družine, ložo, ki se nahaja med vrtom in med galerijskim prostorom, se pravi mogoče poglede tako proti vrtu kot v samo notranjost hiše. Prav vrt pa je tudi tisti osrednji prostor, ki petčlanski družini pomeni kraj druženja in sprostitve. Vrt je predvsem oblikovan kot uporaben vrt, vrt z veliko zelenico, kjer je pač možnost igre otrok, piknikov, druženja ali pa samo enostavno enega vizualnega užitka. Tudi letna kuhna je postavljena na vrt, kar nam pač omogoča, da se tudi ta del bivanja prenese iz hiše v navrt. Hkrati pa bilo zelo pomembno, ker je objekt obrnen na jug, da je ta terasa stalno senčena, pokrita in dejansko tudi v močnih sončnih dnevih, kot tudi deževnih, vedno tudi uporabna. Na drugi strani vrta se nahaja z macesnom krit sprostitveni otok s pogledom na vrt in domačo hišo. Spustitveni oziroma fan objekt, to je objekt, ki je ločen od hiše, je objekt za skandinavskim pridihom, za filozofijo omaknenega objekta, ker je bilo pa zelo pomembno, da naredimo in ta fizični in mentalni preskok oziroma odmik, ko se gremo sprostiti. Tako je vrt s pajem postal atri, ki z minimalno botanično dopolnitvijo omogoča intimo in ponuja prostor za preživljanje prostega časa vsakemu članu družine. Ja, zdaj pa je čas za našo humanitarno linijo, tokrat zgodba, ki jo poznate iz minulega tedna. Tudi danes bomo namreč pomagali Ali, Miti in Nejcu, ki prihajajo z Dolenjske. Alja je pridna srednješolka, njena bratca sta še osnovnošolca. Nejc pa ima prirojene hude razvojne težave. Vse zdravstvene in druge tegobe, ki tarajo to družino, bi mamica sicer zmogla, če ne bi izgubila službe in posledično tudi zaslužka. Družina se je znašla na robu obupa, nimajo elektrike, vode,
grozi deložacija, primankuje hrane, ker pa mamica ne zmore poravnati stroškov dijaškega doma za srednješolko, grozi ali da bo morala zapustiti tudi srednje šolanje. Zato vas lepo prosimo za čim več klicev na našo humanitarno številko 0909-933-933. 1,25 evra boste prispevali z enim klicem, ker vsako soboto zelo pridno pomagamo, verjamem, da bo tako tudi danes. Torej 0909-933-933 in seveda hvala lepa vsem, ki se boste odzvali na naš klic. Ja, zdaj pa smo že v kuhini. Damjan, pozdravljen. Dobar dan. Danes imaš krasno pomočnico. Super, ja. Ne, ki je taka družinska, družinski človek, bom rekel. To pomeni tudi kuharske izkušnje. Verjetno jih ima ogromno, ne? Kuham, kuham. Ja, a dobro? Ali bi mogel to družino vprašati? Ja. Ne, mislim, lej, meni je všeč. Ja? Ja, tako da mislim pa, da je to drugim. No. Okay. Ko sem je razložil, kaj bomo delali, je bila definitivno zadovoljna. No. Tako ja, da, kaj pa bomo delali? Sicer ona bo najprej solila in poprala svinjsko ribico, ki sem jaz narezal na približno 1 cm debele stejke ali pa rezine, ovila v špek ali pa pršut ali pa v kakšno panceto. In potem bomo pekli in naredili v bistvu eno maci. To lahko malo zbiramo, lahko kar ja. Ja, v bistvu je zelo pomembno samo, da vzamemo tanko, da se nam potem, kadar ovijemo, v bistvu stisni skupaj to, v to, kar zavijamo. Ne? Ali to špek, pršut ali pa panceta. No, kar loki se dela, Lina, to je vse jasno. Ja. Solid, poprat in to. Okay. En, kaj pa ti, Damjan? Ma jaz pa sem rekel, da bom naredil malo drugačno sladico danes in bo sicer bananjena pita. Z banan se mi zdi, da sem res malo krat uporabljal, tako da se bom poigral. Bom naredil krhko testo iz moke, rumenjaka in masla in seveda malo sladkorja. Malo sem ga dal že prej notri in v bistvu potem bom te banane zložil gor na to testo, v ta pekač in dal vse skupaj peč. Prav. Nina, med tem lahko ti poveš še kaj o tvojih gospodinskih izkušnjah, ker ljudje se mi zdi, da ponavadi za ljudi s televizije mislijo, da mi nič ne znamo, tako prat, pomivati. Sem iz gledališča, zdaj sem iz televizije. Ja. A ja, mislim, da mislijo to. Ja, ne, pa moram ti povedati, da pri nas v gledališču smo strašni kuhari. A ja, no, ne. To ne vem, sicer jaz nimam, za svoje kolege ne vem, ampak mi v drami smo strašni kuhari in se tudi veliko temu pogovarjamo in se izmenjujemo recepte. Ja. Kuhamo tako moški kot ženske. Ampak nazadnje, ko je bil tu, ne vem kdo že, je rekel, da če je kdaj kakšna hrana na odru, da to nikoli ni prava hrana. Ja, je, no, ampak ne bi mogla glih pohvaliti recepture tiste hrane. No. Zgleda mora že nekako za tiste, ki gledajo, ne, ampak tudi, če moramo kaj pojesti, no, je fin taj, no, ni tako dobro, kar mora se gleda, biti tako, no. Da ne pojesti vsega. Ja. V bistvu zdaj vidiš, če imaš praktično maslo na sobni temperaturi, se testo za biškoto zelo hitro naredi, ker je mehko in ne rabi ne vem koliko gnetenja. Zdaj po želji lahko bi v bistvu to testo, ki ga dajem notri v pekač, lahko dvignil tudi robove gor, lahko pa pokriješ samo dno. Ne glede na to, ker itak to je tisti tortni pekač klasičen, ki ga ima skoraj verjetno vsaka gospodinja doma, ker se ga odpre in se lahko potem to pito reže normalno. Ne? Zdaj bom to naredil in to je v bistvu dno pripravljeno, ki je malo trdo, samo en moment, ki hitim. In zdaj to, lahko se to i poigramo, lahko je malo pač, da ni lih čisto zravnana površina, malo s prsti tako poteptamo, da pride čim bolj na ravno, da se tudi čim bolj enakomerno speče. In banane sem samo jih normalno olupil in narezal na rezine, tako da pokrijejo celotno površino dno. In zdaj bom samo še prelil z legirjem. To je pač klasično rumenjak, sladkor, daš malo sladkorja, da se zasladka, ker če ne je plehko. In vse skupaj dobro zmešaš prej, ker če daješ notri smetano in potem začneš stepati, je v bistvu nastane problem, ker se smetana že istočasno stepa. Ne? In to pa škodi v bistvu piti. Tako da sladkor in rumenjaki ali pa cele jajca vedno zmešaš prej in potem umešaš v smetano samo na hitro, da se praktično premeša in to je to. Res v takih dveh hitrih korakih je
ta pita pripravljena. No, vsi gledalci lahko najdete recepte tudi na spletni strani naše oddaje rtvslo.si, pošiljka sobotno popovdne. Nina, vprašanja v oddaji Moja Slovenija. Ja. A jih vidva z Borisom res ne poznata? Ne. Ne, seveda, da ne. Ker potem pač ne bi imeli smisla. Ne, mi dva resno tekmujeva, to je čisto resna stvar in res ne veva, zakaj gre. No? Se pravi, se veliko novega naučiš na vsaki oddaji, ali kako? A kaj ponavljaš doma, bereš kakšne enciklopedije Slovenije? Kaj pa ne bi brala, ja, ne če me v bistvu me vedno presenet. Ne, zdaj pač naredila bi sramoto sep in svojih čerki, kaj šolarka, ne? Ja. Če kakšnih teh zemljepisnih stvari ne bi vedla in ne bom lagala, da sem se... Sem si še enkrat pregledala neme karte, to sem si vse pogledala, ampak zaenkrat mi še ni koristilo. No. Kar se zgodovine tiče, sem mislila, da vem malo več. To, da pa ne poznam zgodovine slovenskega športa, me je pa zelo sram, ampak res, meni te stvari grejo ven iz glave. No. Jaz se enostavno si tega ne zapomnim. Sem pa strašna navijačica, takrat, kaj treba, ampak potem te stvari res meni, jaz izpuhtijo. No. Jaz si tega res ne zapomnim. Ja, in to se tudi vi tudi dali. Zdaj bomo mi dali te zrezke peč, Damjan. Je v redu. Super. In potem? Zdaj jih treba dobro peči iz obeh strani, vsaj po tako, po kakšne dve minutke. Praktično potem, kadar bojo pečeni iz obeh strani, se doda samo manj, ne so to maslo, eno žličko, čajno žličko masla in žajbel. In žajbel. Najboljše bi bilo, recimo, da bi bil tudi svež, ampak kadar nimamo svežega, tudi s tem suhim je super. In podlijamo samo en deci vina in je v bistvu so te saltimbokala romana, tako bi lahko rekel, pripravljeni. Ja, kje imaš pa ti tisto svoje, kar si prej naredil? Sem dal peč. A ja, si dal že peč? Jo. A ja, sem spregledal to. Sem dal peč, ja, ker rabi kar nekaj časa, tako, ker v bistvu testo je kar relativno debelo, rabi nekaj časa, da se speče. In tudi ta legir, ki se da gor, rabi tudi kar nekaj časa. Ne? V drugem delu bomo pripravljali picete. Picete. To so kaj, mini pice. Ja, mini pice, tako mogoče mogari za sina in hčirko, da bojo malo manj razgrajali kakšen krat, ne? Ja. Ker zveseli, drugače pa ja, ker za kakšen party je tako, lej, super ideja, ne? Naloga za vas, gledalke in gledalci, na Facebooku vas čaka nagradno vprašanje, ki je povezano ravno s picetami oziroma z eno od začimb, ki je ne smete pogrešiti, ko pripravljate picete in sicer nas zanima, katero začimbo imenujemo tudi divji majaron. Pojdite na Facebook, kliknite, da vam še sobotno popovdne, ob koncu daje žrebamo nekoga, ki bo prejel paket zelišč in začimb podjetja Kotani Slovenija. Smo povedali vse? Smo povedali vse, mogoče potem še enkrat ena kratka razlaga. Ja. Zdaj prihaja en športnik v našo družbo, upam, da ne bo jezen na te, ker ne poznaš vseh njegovih uspehov. Ne smemi zamirti, ne, ja. Se ne zapomnim. Namreč to je človek, ki se že skoraj 30 let ukvarja z gimnastiko in doslej se mu je to še kako obrestovalo. Dva naslova svetovnega in štiri naslovi evropskega prvaka in nedavno je zmagal. To je še na eni tekmi, o kateri bova kaj povedala. Z nami je Mitja Petkovšek. Mitja, dobrodošli. Čast mi. Izvolite, tudi meni. Pred dobrim tednom dni je Mitja ne zmagal, ne, to sem narobe povedal, ampak osvojil drugo mesto na, kako se reče, tekmi svetovnega pokala A na Kitajskem. Čestitam. Hvala. Očitno še niste za med staro kramo, ali kako? Tako, hvala. Ja. Niste se dosti zmotili, saj sem dva tedna pred tem pa zmagal v Kotbusu, tako da je... Odlično. Zakaj je bila to letošnja edina tekma pokala A? To nam malo razložite. No, to je debakel. To je pravzaprav neka sramota gimnastične federacije mednarodne. Zaželeli so si, da bi ta prestižna tekma zalaufala, da bi bilo čim več prijav organizatorjev, pa potem ni bilo nič iz tega, tako da bo ta zadeva se ukinila in se nadaljevala v naslednjem letu za staro, bolj preverjeno, pa še zmer brezvezno varianto. Ok. Zdaj, vi ste se vrnili v bistvu po... kar težki poškodbi, a ne, hrbtenice, a je bilo težko? Ja, zelo težko. Jaz sem bil že, pravzaprav, ko sem bil že prepričan, da več ne bom mogel telovaditi, se mi je hrbet močno izboljšal, tudi po posegih na samem hrbtu. Šel sem v Avstrijo na ene take igelce, kjer so mi umrtvičili živčke v sklepih. Tako da sem do tja prišel, je pa tako splet okoliščin. Moram reči, da sem imel srečo, da sem prave ljudi spoznal tudi v Sloveniji, ki so potem se ne preveč delali pametni, ne? Pa so rekli, evo, dajmo probati, je tudi tujino, pa
pa bomo videli, kaj bo. In dejansko se mi je hrbet toliko popravil, da sedaj lahko brez nekih strašnih bolečin še vedno zelo vrhunsko telovadim. In temu, kar ste počeli v Avstriji, se ne reče akupunktura? Ne. Okay. V uvodu sem naštel nekatere vaše največje uspehe, 4-krat evropski prvak, 2-krat svetovni prvak. Zdaj bomo videli dva posnetka z olimpijskih iger, ki je pa ena taka. Stvar, ki ne želite ravno prepogosto videti, predvidevam. Ne? A lahko recimo malo komentirate, kje ste... Evo, to je bilo Sydney leta 2000, kjer sem bil strašno dobro pripravljen. Sem veljal za prvega favorita, pa vendarle samo tekmovanje me je tako povečalo moči, da me je ta element, ki ste ga videli, da sem kiksnil, odvrglo prav nekontrolirano, tako da nisem imel nobene šanse lepo izpeljati. Ne? To je pa že Peking? No, Peking, 8 let kasneje je bila pa situacija drugačna. Sem bil pa precej manj konkurenčen. Vajo, ki sem si jo sestavil za finale, je bila pravzaprav za moja takratno pripravljenost pretežka. Tako da sem tudi sam čutil in vedel, da je zelo malo šans, da mi vaja uspe. Seveda, če bi delal lažjo, skoraj ne bi imel šans za kolajno, čeprav se je potem naknadno izkazalo na tekmi, da bi vendarle lahko imel. No, tako da sem bil prisiljen delati težjo, v upanju, da mi je rata in da bo kolajno. No, je bila pa vaja vselih zelo lepa. Ne? Sem vesel, da celo tisti element, ki sem ga kiksnil, ni bil grd. Peto mesto je še vedno odličen rezultat, a zdaj London letos ne bo. Ne, Londona ne bo. Smola, no. Nobenemu od fantov se ni uspelo uvrstiti v London. Kvalifikacije za uvrstitev na olimpijske igre so strašno zoprne. Je pa na srečo eni punci to uspelo, Saši Golob. Tako da smo bili vsi zelo veseli, da imamo kot telovadci enega predstavnika, ki bo evo, čast nam lepo držal. Zdaj bomo videli še en posnetek in sicer z evropskega prvenstva leta 98, ko ste osvojili prvo medaljo na velikih tekmovanjih. V Sankt Peterburgu je to bilo, medtem lahko poves, recimo, to je bilo 14 let nazaj, ste si mislili takrat, da boste tudi čez 14 let še vedno aktivno telovadili oziroma nastopali na velikih tekmovanjih? Seveda ne, ne. To je bilo tudi tisto zelo zoprno obdobje, ko se mora človek odločiti, ne, ali bo delal šolo, ali bo pa delal napolno šport. Ne. V tistem trenutku sem imel res veliko srečo, da sem je ravno nekako izšlo v tistem trenutku doseči to kolajno na evropskem prvenstvu in potem zaradi tega dobiti tudi službo pri policiji. Ne. Če ne bi bilo teh spleta, teh srečnih okoliščin, bi verjetno jaz takrat se odločil za študij in bi se končala moja gimnastična pot. Ne. Da bom tako dolgo vztrajal v gimnastiki, nisem vedel niti leta 2002, ko sem osvojil svetovno kolajno na svetovno prvenstvo, sem bil drugi in sem takrat slavnostno napovedal, da se še vedno počutim odlično in da bom sigurno še 5 let telovadil. No. Pa je šlo že 10 let okolj. Ja. Zdaj, vi ste v bistvu zdaj med starejšimi tekmovalci. Že, ne? Na Bradli. Ja, ne samo na Bradli, na splošno. Sem med zelo, zelo starejšimi. Sem ter tja pride še kakšna legenda. Naprimer, Jevčev se je uvrstil ponovno na olimpijske igre, pa je blizu 40 že star. Še bolj pomembno kot to je pa to, da se letos zdaj na naslednje tekme svetovnega pokala vrača moj kolega Aljaž Pegan, ne, ki je še 2 leti in pol starejši od mene. On mi je pa itak bil vedno inspiracija. Ne? Zadnja leta pa sploh zato, ne? Še takrat, ko sem bil jaz poškodovan, je bil on še brezhiben. Ne? Mi je bil sploh inspiracija za to, da se ponovno vrnem v gimnastiko, da se da z visokimi gimnastičnimi leti še vedno lepo telovati. Kako pa vi razmišljate kaj o svoji gimnastični prihodnosti zdaj? Mislim, a vas razmišljanje o prihodnosti obremenjuje? Koliko časa boste še lahko dosegali, ne vem, vrhunske rezultate? Mene obremenjuje starost, ne? Samo v glavi. Jaz se odlično sicer počutim. Ne? Res je, da se hitro utrudim, da moram narediti več tako količinsko obilnih treningov, da potem težko spim in švicam, a da me že marsikaj boli, da nisem več niti tako eksploziven, niti več tako gibljiv, ampak vendarle se še vedno kvalitetno počutim, tako da večinoma je samo v glavi, ne, ko tekmujem dostikrat s pol mlajšimi telovadci na Bradli, tako da si včasih rečem, pa kaj je sploh še tle, ne, pismu. Ja. Za Boga, sej bi lahko že kaj drugega v življenju delal, ampak ne, mene to še vedno neizmerno veseli, ne, rad bi od tega živel, rad bi to kot službo opravljal, ne, neizmerno me veseli še do svoje penzije, tiste ta prave 65. leta, ne, ampak... Ojej, to je pa še daleč, ja. Ja. To bo se mlade rodove vzgajali, mislite, s tem, ne, ne da bo se s tem ukvarjali. Ne, zavedam se, da bom zelo vesel, če bom še
peščico let, če lahko na taki ravni ustrajajo kot sedaj. Ne, meni je najbolj pomembno, da lahko z gimnastiko, ne, v kateri neizmerno uživam, še vedno dovolj kvalitetno preživljam svojo familijo. Poglejmo zdaj še en posnetek, še malo nostalgije, in sicer leto 2007, ko je Mitja osvojil svojo drugo zlato medaljo na svetovnih prvenstvih. Ima nov dres, prvič v tej obliki, začetek dober, toč v stojo z obratom 360 stopinj, to je njegova ta prva nova prvina, sedaj tretji toč v stojo, zaenkrat idealno, bele, izjemno lepo izveden, z izjemno visokim odpiranjem. Prvi aplauzi v dvorani. Sedaj tipelt, nekoliko zadržka, hiljevo vreteno, tukaj le nekaj težav, sedaj da je zelo lepo izveden obrat v stoji, salto naprej, mislim, da je nekoliko predele stran in škoda za ta dolg korak, vendar pa je to sestava z izhodiščno oceno 6,80, morda ne bo dovolj za zmago zaradi te težave pri doskoku, vendar pa bo to kljub vsemu ocena močno preko 16. Ja, tu komentator še ni bil čisto prepričan o zmagi na koncu. Omenjal je komentator tudi nek vaš nov element oziroma prvino. Povejte nam, kako je zdaj s tem. A gimnastičar se lahko eno prvino, element, kar izmisli? No, naprej, če dovolite, se vrnem na to zmago. Ne? Ja. Tudi sam, mislim, da sem šel prvi na orodje, nisem verjel niti v kolajno, ne? Kaj šele v zlato kolajno. Ampak potem je splet okoličen prinesel zlato kolajno. Tudi tam nisem bil več konkurenčen za čisto zlato, za sam vrh, pa vendarle sem pretiraval z vajo, ta vaja je strašno težka bila. Ne? Takšne vaje več sploh ne moram naresti, pa sem še vedno dovolj konkurenčen tudi za sam svetovni vrh. No, kar se pa tiče novega elementa, ja, ne? Lani se je kolega Alen Dimic na bradli, ne? Na mojem paradnem orodju spomnil en res fantastičen, lep, eleganten element, ne? ga je izvedel na samem tekmovanju, se je zapisal v zgodovino, v sam Code of Points, v naš pravilnik za ocenjevanje in je pravzaprav postal legenda bradlje. Ne? Kaj bodo potem tekmovalci čez 20 let počeli na bradlji? Mislim, se verjetno veliko več od tega, kar počnete danes, tako, se ne da ali pač. Ne, mene veseli, da jaz še naprimer z isto vajo, kot sem jo izvajal, skoraj že 10 let izvajam to isto vajo. Vmes sem še teže vaje delal, s katerim sem zmagal tudi na svetovnem prvenstvu leta 2008. No, z isto vajo sem še vedno dovolj konkurenčen, ne? Tako da ne gre to svetlobno hitrostjo. Fantje, ki prihajajo, so še seveda drugače naučeni, so bolj zmogljivi, ampak še vedno tudi njim ni zelo lahko me premagati, naprimer. Ne? Tako da to me neizmerno veseli. Ne? Vem, da z mojo tisto ta lažjo različico vaje, sem še vedno za večino svetovnih pokalov te serije, ne, ki nima pravega nekaj vsebinskega smisla, zares, ali sem še za večino teh tekem povsem dovolj dober. Tista ta težja različica s tremi toči je pa dovolj dobra tudi za vsa finala največjih tekmovanj. To me neizmerno veseli. Če bi vedel, da me je čas povozil, da vsako leto prihajajo strašni novi tekmovalci, potem bi že psihično ne bi več zdržal. Skratka, gimnastika ena, ljubezen, hiša, ne, ki ste jo zgradili pred 2 letoma, pa druga, in naša ekipa je Mitjo in njegovo družino obiskala ta teden. Poglejte, kaj smo zabeležili. Prvo, kar mi pride na misel, je to, da se nama z Mojco kar zasmeji, ko po popoldanskem treningu prideva domov. Poleti prijeta naravni hlad in po zimi v toploto, pravi Mitja, ponosni lastnik pasivne energetsko-varčne hiše, ki je dobila že veliko priznanj za dobro gradnjo. Predvsem to, da pustiva čim manjši odtis, ne, svoj ekološki, oglični, kakorkoli že. Odselitvi od staršev sva vedela, da bo dodatno onesnaževala okolje in sva hotela, da bi bilo tega čim manj. Ne, tako da ta hiška porabi na leto od 40 do 50 evrov za ogrevanje, za celo zimo. No, pika na i te hiše, ne, korak naprej, ki smo ga hoteli narediti v Sloveniji, je pa ta, da bi hiša proizvedla več energije, kot jo porabi. Mojca in Mitja sta se vselila pred dobrima 2 letoma. Že od začetka sta točno vedela, kakšno hišo si želita. Res so zelo naporni trenutki, pa čakaš, pa se ti tam zakomplicira, pa na drugi strani. Pa verjamem, da zna to zelo stresno vplivati. No, Miljo, mogoče smo imela srečo to, da sva bila res še vsako svoje telovadnici in tisto odvečno energijo sva res tam sproščala in ko sva prišla sem na parcelo, ko sva čistila, pa klet izolacijo lepla, ne,
sva kvečem samo še bolj se povezvala s tem. Ne. Hiša razkažeta ponosno, velika je 137 kvadratnih metrov, oba imata rada li najnujnejšo oprimo. Pred letom dni se jima je pridružila tudi Gaja, ki je postala že prava telovatka. Vse jim bova pokazala, viš, vse salte, ker znava. Prav? Na teta pa. Vse salte jim bova pokazala. Ja. Oba vrhunska športnika večino časa preživita v telovadnicah. Ko prideš z treninga, pa se recimo sva se že zmenila, greva pol v kino, oba pa po treningu je, no moram, da da se mi. Ok, ni panike. Zato sta navajena, da ima ta urnik natančno določen. Največ časa pa vseeno preživita skupaj s hčerko. Organiziranost, natančnost, marsikaj. Mislim, toliko enih pozitivnih vrlin ti da šport ali pa vrhunski šport. Dojenčka vam bo pokazala. Da sploh ni, mislim, ni, jaz bi še enkrat isto naredila, isto bi se odločila, ker je toliko plusov. Na domačem vrtu tudi sama pridelujeta hrano, saj dajeta vedno prednost kakovosti. In zato, ker so moderne kurilnice take lušne pa male, ne, lahko, pa nič ne smrdijo, tako imava lahko tudi, evo, hrano, ne, ogromno zelenjave, spravljene iz lastnega vrta, ja, ekološko pridelane. Da se si morala privoščiti še eno skrinjo zamrzovalno, ja? Ker ogromno prideleva, rečemo, dava paradižnika ogromno mezge nadiva, zamrzneva korenčke, pa vse ostalo. Sploh jaz, ker sem že starejši športnik, imam ogromno težav s hrbtom. Ko sem eno leto sem tudi prekinul športno pot, to dve leti nazaj, ne? Prav zaradi hrbta. Tako da takrat naprej se močno pazim, kaj delam. Ne? Tudi tako, kot sem vam rekel, tiste plevele, ne, na sami trati, ne? Potem, ko bom končal športno kariero, se bom komi vrgul na tla pa s kakšnim nožkom jih ven rezal. Ne? Da takrat pa boljš, da so pleveli, pa da jaz samo kosim, ne? Pa da čuvam hrbet za gimnastiko. Ja, to je družina Mitje Petkovška in njihova slavna hiša, v kateri smo že marsikaj prebrali. Vi ste zelo ekološko osveščeni, a ne? Ne samo doma, tudi, kaj to pomeni, ne vem, da se z avtobusom vozite, če se le da pa z kolesom? Ja, no najprej, sam da se vrnem. Ne glede na to, da me gimnastika neizmerno veseli kot služba, ne, mi je pa pravo veselje po novem res familija. Ne? Ja. Ne, zelo smo ekološko ozaveščeni, tako da danes tudi od tukaj bom seveda šel z avtobusom na Ig nazaj. Vozim se z avtobusom, kadar se le da, imam letno karto prenosno, tako da jo spridem, uporabljamo cela familija. Hvala. No, tudi hiška, ne, tako zelo varčna in iz naravnih materialov, je plod ekološko ozaveščenosti, ne pa finančne računice. Tako da bicikel imam še pri starčih v Ljubljani, tako da ko sem v Ljubljani, ko so kakšni stvari se kar orang z njim podim po Ljubljani, ne? Tako pa tudi na splošno vsakdanjem življenju, tako v telovadnici kregam fante, ne, ko naprimer si po umivanju rok umivajo, brišejo roke s papirjem, pa kar vlečejo enega za drugim ven, ne? To meni se čist zmeša, ne? Tako da tudi zaradi mene treniramo mogoče včasih v premrzli dvorani, ker ne dovolim, da bi v res v previsoke temperature se greli dvorano in so jezni fantje name. Telovadnica je namreč potratna, ne, tako da porabimo tisoče in tisoče litrov olja in so fantje jezni, pravi, da so si že marsikatero poškodbo pritelovadili zaradi moje varčnosti. Aha, ja, moram malo telovadi, da so jo se greli. Ne? Še eno vprašanje, Gajo, smo videli, ima kaj teh gimnastičnih genov recimo v sebi? Nekaj smo sicer videli, ne, ampak... No, meni je škoda, da so bili posnetki Gaje ravno takrat, ko se je zbudila in je bila še vsa kisla, ne? Pa ne je voljna. Drugač potem, ko se je razigrala, sva pokazala še več salt, različic. Ne? Tam je bila samo ena mala, potem so delala še večje vragolije. No? Tako da sem prav škoda, niste videli lahko vseh vragolij. Bomo prišli še kdaj. Zdaj le je čas za malo premora. Ko se vrnemo nazaj, pride april svojo novo uspešnico in seveda čaka nas tudi drugi del kuhanja z Nino Valič. Kmalo. V Sparu prihranite še več. Ta konec tedna ne zamudite enkratne priložnosti. Mleto mešano meso Spar kar 15% ceneje. Ter ob nakupu katerekoli mešanice za čimp vegeta vam kar 25% vrednosti vrnemo na kartico. Spar.
dobro zame. Čisto nove kuhinje iz Alplesa. Alples. Ko stanovanje postane dom. Za okusne jedi Cekin poskrbi. Sodelujte v veliki nagradni igri Cekin na Cekin. Več na www.oljacekin.si. Tri izbereš, plačaš dva, enega dobiš brezplačno, za povrh pa še kupon. Oblačila, obutev in kupon za opremo v eni sami akciji. Intersport. Šport ljudem. Goodyear Eagle F1 Asymmetric 2 z aktivno tehnologijo zaviranja. Ustavi, ko ostali še zavirajo. Kupce čakajo bogate nagrade. Redna uporaba bilobila izboljša prekrvavitev možganov in njihovo presnovo ter ščiti možganske celice. Vaš um v vrhunski formi. Bilobil. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Vaše telo potrebuje magnezij. Ponudite mu ga v obliki naravne mineralne vode Donat MG za zdravje. Prvič v Sloveniji razkrivamo telesa. Dogodek, ki vas bo šokiral. Ne zamudite ga. Moj najljubši okus aktivije, ta z marelicami. Najraje imam aktivijo s slivami. Jaz pa obožujem tisto z jagodami. In kateri je tvoj najljubši okus aktivije? Moja aktivija in jaz. Fotografiraj se svojo najljubšo aktivijo in morda se bo prav ta fotografija pojavila v naslednjem aktivija oglasu. Moja aktivija in jaz. Sodeluj na aktivija.si na Facebooku. Zbirajte nalepke podvodni svet v tušu. Paket štirih nalepk prejmete za vsakih 15 evrov nakupa. Napolnite svoj album in odkrite skrivnosti iz morskih globin. Akcija poteka v vseh trgovinah, franšizah in drogerijah Tuš ter popkornih planetov Tuš. Spremenite svoje navade. Uporabljajte Audi spray. Audi spray odstrani ušesno maslo z rahlim pršem. Audi spray za čista ušesa. In Audi spray junior zame. Predstavljamo novo generacijo vozil Chevrolet s priljubljenim kruzom, ki je eden najbolj zaželenih avtomobilov na svetu. Pridružite se navdušenju in si priskrbite svojega kruza že za 10 990 evrov. Samo še v aprilu. Chevrolet. Kadar se bolečina vztrajno ponavlja, je to lahko boleče tudi za druge. Voltaren Emol Gel prodira globoko v tkivo. Lajša bolečino in zmanjša prikrito vnetje. Ko vas bolečina spet zagrabi, Voltaren Emol Gel. Veselje do gibanja. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Ne zamudite nove akcije v tušu in prihranite. Svinsko pleče brez kosti po izjemni ceni 3,29 € in majniška solata samo 1,08 € za kilogram. Tuš, vedno boljši. Novi Kia Rio, rekorder v najnižji porabi goriva in edini 7-letno garancijo v akcijski ponudbi že od 8990 evrov. Kia, največ avta za vaš denar. Nova Nokia Lumia. Izkusi izjemni vsakdan. Skrčili smo cene in raztegnili prihranke do 5200 evrov za izbrana vozila Ford. Ne zamudite enkratne priložnosti, samo še nekaj dni. Welcome to my garden, baby. Let me introduce my honey. Yes, the young sill in the river is mine. Vse, kar nosi naše ime, ima tudi naš značaj. Trgovska znamka Mercator. Polni vsebine in svežine. Mercator. Najboljši sosed. In če misliš tudi ti... V nedeljo popoldne vam postrežemo. V izbrani družbi, ob glasbi in klepetu.
Ugani, kdo pride na večerjo. Jutri ob 17.15 na prvem programu. Dobrodošli spet v naši družbi. Mi smo pripravljeni na novo porcijo kuhanja. Damjan, zdaj pa picete, a ne? Picete. Ja. Jaz sem zamesil prej že testo. To je navadno testo za kruh. Uh-huh. V bistvu moka, kvas, sol, malenkost maščobe, ne rabi pretiravati. Uh-huh. In potem pustimo, da vzhaja malo. Zdaj jih bom razvalil na take mini picete, tako jih mogoče za ene štiri grize, tako da pride ven. Ne. Kaj bo pa Nina počela? Nina pa jih bo normalno zgarnirala, ne, bi se temu reklo. Tam ima že paradižnikove pilate, ki smo jih zamešali z origanom. Okrasila, no? Mislim, naložila. Naložila. Ne? Jaz bom nalagala. Tako da ona, jaz sem nekaj totalno prepustil, ima vse sestavine pred sabo, te take klasične, ki se jih uporablja za pico, apsolutno paradižnikova omaka, smo jo že zmešali z origanom, soljo in poprom, lih toliko malo, da ni plehka, ki če se kupi navadno paradižnikovo, je dobro, da se vse malo začini, malo sira, za podlago in potem gor daš po želji. Ne. Mi imamo tam pečen pršut, sem mi predlagal že prej, je lepo nasekljalo na mičkene koščke, da se lažje ukomponira, ker bojo mičkene pice. Malo špeka nam je ostalo prej od svinjske ribice, artičoke in olive. Tako da ona bo zdaj to naredila. Okay. A lahko eno brez oliv narediš zame? Bom. Prosim, hvala. Bom. Eno začimbo je Damjan omenil, ki jo iščemo tudi v našem nagradnem vprašanju, namreč to je začimba, ki na pici, niti na piceti ne sme manjkati. Rečemo ji sicer tudi divji majaron. Katera začimba je to? Pojdite na Facebook, na sobotnem popoldnevu boste naše nagradno vprašanje, tam odgovorite in ob koncu oddaje izžrebamo nekoga, ki prejme paket za lišč in začim podjetja Kotani Slovenija. V bistvu to ni kakšna preveč zahtevna zadeva, ne, Damjan? To se ti misliš. Zakaj? Pa ješ verjetno dosti krat pico na okolje. Jem dosti krat pico. Pa verjetno ni povsod dobra pica. Je res. No, vidiš, potem ja. Da za dobro pico se moraš res potruditi, ne? No, ta del, čeprav... ki ga Nina opravlja, je tako. Kaj? Važno, da je... Tako bolj lep, kada še malo rdeče barve, zdaj bomo dali malo rumene. Brvi, lep, zvedno, normalno, kreativen. Pa še tako malo nadaleč probaš, a? No, še tako malo nedalek. Nekaj pa bo šel na pekač, pa se bo zažgal. Ne, veš kaj, zdaj, kako sem povedal, to je še vidiš, kako se imamo luštan. Pri pecah je tako, no, zdaj, to normalno bo je tako, malo bolj domače pice. Ne, načeloma pice v picerijah se pečejo na 350 stopinjah, zato se tudi spečejo tako hitro. To naša pečica ne zmore, ne? Ne, malo katera hišna pečica obstajajo, vendar so zelo drage in jih najdeš v malo kateri hiši. Tako da klasično picete, te tako, kar bomo naredili mi doma, se pečejo na 220, 250 stopinj, koliko zmore pečica. Se peče malo dlje časa, pride malenkost debelejšo testo, ampak na koncu je trud poplačan, ker meni osebno so te domače picete še vedno ene izmed najboljših. 20 minut pečenja bo dovolj, ker približno toliko jih imaš. 10-12 minut je dovolj za peč, tako mečkine pice. Ja. Hitre pice. Pica je nekaj, kar verjetno tudi tvoji otroci doma nad vse obožujejo. Zelo, ampak mora biti samo s sirom in z gobami. A, tako? Mislim, pač pomodori, sir pa gobe. Nobene salame? Ne. Pri nas doma otroci ne jejo salam. Ne, niso vegetarijanci. Salam ne jejo. Ne jejo salam. Prav, ja. Nič kaj. Tako. Gremo mi naprej. Mi bomo počasi izpekli, do konca bojo pečene, brez skrbi. Zdaj le bomo malo plesali in peli. Namreč jaz sem zelo vesel, da nas je danes obiskala pevka, ki bi lani skoraj zmagala na EMI 2011. Pa ni, ampak nič za to. Ona gre naprej svojo nadvse uspešno kariero in vsake toliko časa nam postreže s kakšnim dobrim hitom, tudi danes je tako, skladba, ki nekako odraža sodoben način življenja, nosi naslov Ujeta na netu in z nami je April.
april in ujeta na netu. April, prosim, če se nam pridružiš. O, nekaj si odvrgla, to sem pa jaz pregledal. Ja, to sem se skor slekla že. Ja, ne se čist sleč, ker smo popoldanska oddaja. Prosim, če prideš malo bliže. Dobrodošla pri nas. Zdravo. Mitja in Nina sta že tu, kar izvolim tam na tisti sedež. Me veseli. Mislim, da zdaj ne rabiš tega mikrofona, mi bodo pritrdili. Ja, ja, tako. Ja. Povej, a veliko časa preživiš na internetu, ko smo že ravno ujeta na netu prepevali? Pa tako, jaz mislim, da glih eno tako pravo mero zberem, no. Aha. Pač internet je, bom rekla tako, nekako nujno uporabljati pač v teh časih. Fajn je, da znaš te stvari uporabljati. Tudi Facebook je ful fajn. Sam se mi zdi, da vse v enih takih mejah normale, no. Ja. Tako, malo se bojim, da ne bo to prerastalo tako. Samo še za računalniki bomo sedeli in sploh ne bomo več vedeli, kako pomeni nekomu roko stisniti, ga objeti, ga lepo pozdraviti, sam še natipkali bomo živjo, dio. Ja. Pač mislim, da tist pristen stik je veliko boljši, no, kakor polajki ali pa ne polajki ali pa napiši ali pa pošel ali pa bravo. Prid sem pa. Te strinjam. Ne. Nina, a ti kaj skrbiš, glede na to, da imaš hčerko v tistih letih, da ona varno uporablja vse te Twitterje in Facebooke? Ma ja. A sta prijateljci s hčerko na Facebooku? Ja, sva, ja. To pa jaz, to bil pa pogoj. Aha. To bi jaz sem zelo, kar se tega tiče, neizprosna. In sem bi tudi povedala, da je to pač pogoj, ja. Da bom mislila prijateljca, ampak moram reči, da so tudi vse njene sošolke moje prijateljce. No. Tako, a, tako? Ja, aha, sem na Facebooku. Ampak to šele... Samo ne prosili za prijateljce. To šele od zdaj, odkar je moje Slovenija na sporedu, po ne, mojem. Ne, že ne, od iz nule, od štarta so me prosili za prijateljstvo. No. A vi, Mitja, uporabljate Facebook in te reči? Mislim, za lastno promocijo, recimo. Mene je sram, da niti moje spletne strani ne ažuriram, ne? Tako da včasih rečem, da boljš, da je ne bi bilo, kot da je takšna, kot je. Ampak sem rekel, da bom začel spet, ne? Zdaj, ker sem malo bolj že spet popularen. Ne? Ja. No, Facebook je pa tako, da me je Mojca akaunt odprla, pa ga potem nikoli nisem začel uporabljati. Spletno stran pa res spravite malo red. Ja. Sem kar malo pogrešal ene par podatkov. Sramota. Ja. Čim se vi, Mitja, recimo pred tekmami sprostite, a ste kaj živčni takole pred nastopom? Ja, tista zdrava mera živčnosti je vedno pomembna. Ne? Ko je pa preveč, pa se ti roke že začnejo trest, ne? Tako da zgubljaš moč, takrat je pa hudo. Ne? Ampak na srečo se mi to praktično ni prav dosti krat dogodilo v življenju. Ok, super. Nina, ti imaš pa kar tremo, sem slišal, preden začnete snemati oddaje. Ja? Ja. Pa, mislim pač tudi take vrste, mislim tudi v gledališču imam tremo, no? Tudi pred predstavami, ne sem pred premiero. Pride kakšen tak trenutek, sam mogoče, mislim, da nas je večina igralcev takih, no, da imamo tremo. A imaš kakšen ritual ali te Mario in Boris recimo preden začnete snemati? Ne, nimam nobenega rituala. Ja, mislim, vse me sama situacija me potem noter potegne, no, ampak na začetku se pa kar tresem. No. Prej te nisem nič vprašal o tem, kako tvoje otroka gledate na tvojo novo vlogo. Predvidevam, da ne zamudite nobene oddaje. Ne, sploh ne. Ne, Tine je, on bo star šele 4 leta, on pravzaprav televizije ne gleda, mislim, on gleda risanke, ampak oddaj pa ne in je videl reklamo in to je tudi vse, on tega sploh ne spremlja, hči pa gleda. No, ampak se otroci so pač naši oboževalci, no, tako da one je zadovoljne. Ja, ja, ja. Mogoče tudi zdaj gleda. Okay. Tole. Pozdravljamo hčerko, ja. Ne? Ja, in sina. April, nobena skrivnost ni sploh, če te pogledamo pač v frizuro, da hočeš biti posebna. A, ne? A si tudi zasebno tako odtrgana sam pred kamero? A si kdaj v trenirki, recimo? Ja, velikrat sem v trenirki. Jaz se zelo dobro počutam v trenirki. Tako bom rekla, pač... Moje privat življenje pač je stvar zase, odr je pa tudi stvar zase. Jaz, ko sem se odločila, da se podam na to medijsko pot, sem si rekla, da za odr se bom pa malo drugače oblekla, pa malo drugače štimala. Zaradi tega, ker se mi zdi, da dolgočasnih stvari smo že naveličani, vsaj sama sem jih naveličana. In mislim, da je to odr je neka taka posebna stvar, ne, nek del zabave, kakorkoli. In sem rekla, ne, dolgočasna pa ne bom, a ne, gor. Ja. In meni so všeč take odbite stvari, pa zelo rada jih nosim, dobro se počutam v njih, ne? In tako da sem rekla, da... Zakaj pa ne? Mita, zakaj pa ne bi bila malo drugačna? Ko bo enega hčerka prišla domov, skažem CDM v glavi, mislim, mi navte glih navdušen, jale. Ja, že zdaj se seznanja z mojimi CD-ji, ki jih imam v omarah, tako da ja. Jih je
močno navajeno. Čigava muzika pa je to na CD-jih? Mislim, tako, je to polka ni valček? Ni muzike, to so prazni CD-ji. A ja, so prazni. Ko to, da bom kakšnega rabila, bom sam dol vzela. Pa tam boš zapekla. Računalnika si bom dala tak ljubuk in ampak nekaj mi, rabila nekaj bom. Mi, ok, rekla si, ja. Da se ti zdi vse dolgočasno in tako naprej. Ti ja. Si recimo v osnovi dobra pevka. Misliš, da potrebuješ zraven tudi te neke druge atribute izpostavljati? Ja, zaradi tega, ker dobrih pevcev je ogromno. Mm-hmm. Dobri, velik se vsak pozna, sigurno. Ogromno ljudi, ki lepo pojejo. Ja. Pa se mi zdi, da za neko pojavnost v medijih rabeš več kot kar samo dober glas. Rabeš dobre komade, kot prvo rabeš dober glas, to, kar smo že rekli, rabeš pač neko odrsko prezenco, mm-hmm. rabeš pač imič, ki ti paše, oziroma pač stil, ki ga znaš nositi. Ne? In pač tak stil jaz se mi zdi, da najbolj nosim. No? Jaz se najbolj v tem počutim in pač sem rekel, pa taka gora. Ne? In v trgovinah so te tudi veseli verjetno, a ne, ko prideš, ker rabiš toliko modnih dodatkov. Jaz sicer malo čudno gledam, ampak jaz pravim, vse se bodo že navadili. Ja. Očala si jo... Če jaz lahko prenesem toliko pogledov na sebe, se bodo ja še oni navadili ja, na enega ja. Taska. Očala si odvrgla s kakšnim posebnim ja. Razlogom? Pa najprej bil razlog to, sem rekla, da me ljudje ne bodo prepoznali, da bom ohranila pa svoje privat življenje zase, pa pač medije, pa ta medijski svet, pa druga stvar. Pol se je pa začelo dogajati, da so me prepoznali in že ozočali in brez in sem rekla, ok, koga bomo zdaj farbali, ne? Ja. Dajmo dol ta sta očala, so že počas ratala, mal sem si bila že patetična s ja. Temi očali in sem rekla, dej že dol, no, da vsaj lahko oči pogledala človeka pa rekla živjo, ker sem opazila, da na velikih nastopih ali pa vdajah ali pa tako, ko sem prišla kam, če imaš očala gor, je to res tako neosebno, da mogoče ja, tako bolj ne, mm-hmm. kaj enega pogledaš, da je malo drugačna energija. Nina, koliko se pa ti tipična ženska, prostite v tem smislu, ne, da ko greš mim izložbe s petami, pa kar skupaj padeš tam, pa ne moreš iti mim brez, da bi kupila ene čevle. Mislim, jaz sem zelo tipična ženska, ampak mislim in bi pravzaprav, če bi bilo možno, bi potem res potrebovala umare in se tam kopičala. Imam eno veliko težavo in to ja. Je moja zelo velika noga. To je pač ena olešovalna okoliščina, ker jaz imam, sploh ne bom povedala, koliko imam številko, če ne zdaj noga. Res sem sam tega ne, lepo prosim, ne. Ne, ni, ampak zelo težko čevlje dobim, kar je v bistvu na nek način za mojo denarnico super, no. Imam pa hčerko, ki je pa pač tudi tipična ženska, tako da pa pri nje potem kompenziram. Ja. Ona ima več stvari kot jaz. Bom še vas vključil v to žensko debato, a vi tudi težko čevlje dobite, ker vi imate predvidevam malo manjšo nogo običajno, ali niti ne? 40. A 40, to je kar... No, jaz sem srečo, da me kot športnika vsaj upam, da ne ocenjujejo po zunanjosti. Ja. Ja, jaz na leto precej pod 100 evri porabim za oblačila in za obutev. Aha. O, super. Ja. Super, kako vam to rata. Večinoma mi oblekce kupijo kolegi, rečemo Alen Dimic na kakšni tržnici, rečemo zdaj na Kitajskem za 5 evrov. Ja. Tako da, če bi me kdo spremljal zadnjih 10 let, ko moje medijsko pojavljanje, bi videl, da sem pravzaprav vedno isto oblečen že 10 let. A ženi pustite porabiti kakšen evro več? Tudi Mojca je zelo skromna, ne? Ja. Upam, da tudi zaradi mene, ne? Da lepo vplivam na njo. Sicer mi pa vedno pove, če bi ti vedel, koliko druge ženske zapravijo za obleke. Aha. Ja, nič, ko se vrnemo, bomo jedli, jaz že komaj čakam besedo, pa dobi tudi Marjan Jerman z novo zgodbo. Kmalu. Drago Pribršek ima v življenju res molo. Skrbel je za bolne starše in zbolel tudi sam. V časopis je dal ženitno ponudbo in dobil žensko, kateri pa je šlo predvsem za denar. Drago bo zaradi tega ob vse svoje premoženje. Ne spreglejte novosti v Šparovi liniji bioizdelkov Naturpur. Sveža biozelišča ta konec tedna kar 20% ceneje. Špar Naturpur. Okus čiste narave. Peugeot 3008 Hybrid 4. Prvi dizelski hibrid na svetu. Napredna inovacija, ki jo zdaj lahko preizkusite sami. Ne spreglejte vikend akcije v Mercatorju. Ob nakupu 3 jogurtov LCA vam enega podarimo. Mešano piščančje meso za žar samo 4,49 evra za kilogram. Sveži motovilec le 69 centov za kos in žitne kroglice Nesquik le 2,91 evra. Mercator, najboljši sosed. Toaletni papir s triplastni Regina kamomila z balsamom kamilice.
plastnim udobjem in balzamom kamilice za resnično poseben občutek. Poskusite in odkrite toaletni papir Regina Kamomila. Glej, za ženo, za obletnico, ha? Mešalnik, kaj se ločujeta? Če ga pa rabi. Mislim, če pa ne bo všeč, pa ga lahko zamenja, ima doživljenjsko garancijo, veš? Škoda, ker to ne velja tudi za moške, veš? Bi vas lahko ženska ob vsake take neumnosti vrnila nazaj, k mami. Najbolj brezskrbni nakupi v Sloveniji. Lidl, že 5 let več za vas. Kaj pa, če ga dam tašči? Moj najljubši okus aktivije, ta z marelicami. Najraje imam aktivijo s slivami. Jaz pa obožujem tisto z jagodami. In kateri je tvoj najljubši okus aktivije? Moja aktivija in jaz. Fotografiraj se svojo najljubšo aktivijo in morda se bo prav ta fotografija pojavila v naslednjem aktivija oglasu. Moja aktivija in jaz. Sodeluj na aktivija.si in na Facebooku. Od petka do nedelje. 12% popust na otroške in mladinske sobe. M pohištvo. Art & Craft Europe 2012. Bogatstvo slovenske in tuje sodobne rokodelske ustvarjalnosti. Sloven Gradec, Koroška galerija likovnih umetnosti. Od 18. aprila do 31. maja. Vstop prost. Ne zamudite nove akcije v Tušu in prihranite. Puranji file po izjemni ceni 4,99 € za kilogram. In pijača za Harmony, kar 30% ceneje. Tuš, vedno boljši. Na to, kar se mi je zgodilo v življenju, ne morem reči, da so se mi izpolnile želje, ampak... V družinskem, čustvenem smislu sem dopotoval. Eno vrsto življenja, kar pistrega življenja, sem pa vendar imel. To nisem jaz, portret Evalda Flisarja. Jutri zvečer na Prvem. Jaz sem se preselil v kuhino. Damjan, sva pripravljena, da pogostiva goste. Jaz že v bistvu delam krožnike. Ja, vino si natočil, odlično. Natočil, tako, ja. Torej je čas, da napovem Jermanovo oko. Tokrat ima Marjan Jerman precej žalostno zgodbo, ki bo epilog verjetno dobila že v prihodnjih dneh. A morda bo po objavi v naši oddaji ta epilog drugačen, kot kaže za zdaj. Poglejmo. Drago Pliberšek ima v življenju res molo. Skrbel je za bolne starše in zbolel tudi sam. V časopis je dal ženitno ponudbo in dobil žensko, kateri pa je šlo predvsem za denar. Drago bo zaradi tega ob vse svoje premoženje. Vi ste dali v časopisu glas, da iščete žensko? Ja, ker sem imel hudo bolne starša in pač sem iskal pomoč. Ja, in kaj se je zgodilo? Se je oglasila ta ženska? Ta ženska se je oglasila. In je prišla sem? Ja. In vam je bila všeč? Je bila dobra? Od začetka, ja. Super. Pa je večkrat sem hodila? Parkrat je prišla, ne. In vam je obljubila, da bo živela z vami, ali kaj? Ja, obljubila. Vi ste to zaupali, pol? Ja, normalno, če je tudi stanovanje prodalo Škofje Loke, ne, s tem, da bi se preselila dol, je rekla, da ne bi bolj hodila več gor. Ampak pol je pa to čist drugače ratelj, ne? Ja. Kaj je pol od vas zahtevala? Denar? Ja, pol pa samo denar. Ste je dal denar ali niste? Niste imeli? Jaz nisem imel denarja, ne, da bi tak dal, mislim, da... In kaj ste si še pol sposobil denar? Ja, pol sem pač si sposobil denar s tem, da je obljubila, da bo 20% na obresti dala, ne, na ta denar in še plus tega kot neko nagrado, ne. In vi ste si ta denar sposodili od soseda? Ja. In zdaj tega denarja ona noče vrniti, tega je pa že dolgo, dolgo let. Ja, zdaj pa samo zavlačuje, samo tudi tole dva zvezka imam njeni sporočil, ne, tudi grožna je bila. Kaj pa kakšna grožna? Mislim, to ima SMS, ne, da neki ljudje, da živijo konica in da dobro vejo, ki ja živim, še te je žive oče, ne, in jaz sem se najbolj za očeta bal, ne, s
stari človek bo... Kako je grozila, če boste še denar zahtevali, da vas bodo pospravljali, kaj? Mislim, jaz sem imel taki občutek, zato sem tudi hodil na policijo, ne prijavljati, ker je grožna je bila, ne, to je sama izrekla večkrat. Drago je zadevo prijavil policiji, ta pa je žensko kazensko ovadila. Zakaj sodišče to zavrnilo potem to tožbo? Tožbo je zavrnilo zato, ker so je policaj narobe dal not, da mi dva skupaj živimo, ali občasno živimo, ali kako se oni to misli. Jaz sem prosil na tožilstvu, da me povabili tja, ne? Vi tega denarja sedaj ne morete vrniti, tukaj je pa sosedo, seveda, tukaj je pa polno dokumentov, ki vam že pravijo, da vam bodo rubili zemljo, hišo in vse. Ja. Kaj sosed noče čakati več? Noče čakati. Kaj vam bojo rubili, na primer? Jo, vse. Zemljo? Pa hišo. Ona pa tukaj napisala, da vam bodo drugega, četrtega vrnila denar. Kaj s tem? Ti zaraže. Ja, ampak pogledajte, tukaj vam je napisala, da bo vrnila. Nima zaupanja. Ena dražba je pa že bila. Ja. In sedaj sosed od vas zahteva 18 000 evrov. Ne gli sosed, ampak odvetnik. Jaz sem rekel, jaz nečem nič s tem, na odvetniki nakaže. Tak je tudi obljubljeno na sodišče. Ja, ampak povedite, vi ste naredil napako, ko ste to podpisal, ko ste garantiral, ne? Ja, v smislu 3 dni ali pa 1 teden. Koliko je obljubila? Ja, ne bo tako hudno. Koliko let je zdaj že tega? Mislim, da je bilo to 2006. Ne? Torej, 6 let? Ja. In samo izmikanje? Ja. Pa vas še kaj pokliče, še kaj pride? Ne, nič ne kliče, ker spremenila je že 5 telefonskih številk. No, tukaj pa že sodna odločba in sicer, da bodo 24.4., torej 24. aprila, ob 9:30 tukaj že dražbo izvedli. Ja. In jaz sem bil predvetnik, jaz sem ga prosil. Glejte, kaj pravi ta upnik? Ta sosed, od katerega ste nas dobili? Jaz sem bil dvekrat pri njem, enkrat ga ni bilo doma, drugič je bil. Ne? In je rekel, jaz ne morem čakati, je rekel, dal smo vse prebrati. Ne? To, kam je odvetnik dal te papire, tudi sodbo, ne? Vse smo dal prebrati. In je rekel, ne more več čakati, je rekel, ker ne nas zaupa. Vi pa mu ne morete vrniti, ne? Ja, kot 247 evrov dobim. Odpore, kaj? Od spiza. Ne? In to je vse? To je vse, to ček je plačati, pa zaživeš. Kot kaže, bo Drago zaradi svoje poštenosti in zaupanja tedni ostal brez vsega. No, morda se bo zgodil čudež in bo denar le dobil. Ampak res se mora zgoditi čudež. Ja, kot ste slišali, pri ženskah velja biti zelo, zelo previden, če je tudi pri vas tako kam drugam kot na Jermanovo oko. Ja, mi seveda upamo na srečen konec te zgodbe. Preden rečem zadnjo z mojimi gosti, Tina Pogačnik je pravilno odgovorila na nagradno vprašanje na Facebooku in sicer je Divi Majaron seveda origano paket z riž in začim podjetja Kotani Slovenija. Je vaš, čestitam. Zdaj pa tako Nina, Mitja in April so tu ob meni. April, ta pesem, ki si jo danes zapela, ne, je v bistvu, kako bi temu rekel, druga različica, tako, ene tvoje, malo starejše, a ne? V bistvu master, v bistvu sta iste, samo prva verzija je v angleščini, tako, druga verzija po slovenščini. Ja. Klasično vprašanje. Tako. Preboj na tuji trg? Pa ja, pa upam, ne, ampak ja. Vse veste, vsak upa, ne. Zdaj pa, koliko bo iz tega, bomo videli. Delaš? Ne bom, delamo na tem, odvija se, odpira se veliko, samo jaz ne bi govorila, dokler stvari niso črno na belo. Prav, tako. Ko boš kaj novega zvedela, nam sporoči. Tako, tako. Mitja, zdaj Londona letos ne bo, kaj pa kakšne druge pomembne tekme, ali kaj je zdaj največji izziv, mogoče kakšen nov otrok? Ja, tudi to, ne, se trudimo, seveda, ne. Ja.
Tako da mogoče bo pa to res letošnji največji dosežek. Okay. A kakšnih tekem pa ni, ali kaj? Je. Ja. Zopet ponovno grem z velikimi pričakovanji, ne? In tudi z velikim bremenom na Evropsko prvenstvo. Še vedno sem zrel za tudi najvišja mesta, tako da to je edina tista ta glavna tekma sezone in mogoče peta zlata. Držimo besti. Damjan, boš kaj pospremil, vse te jedi, kar res dobro zgledajo? Ma, jaz vse, kar lahko rečem, da naj probajo, poskusijo, mislim, da bo vsak najdel svoj gust notri in potem, če bo preveč, lahko si zavije eno pico za domov. Če bo preveč, bomo kar pojedli. Ja. Nina, pustil sem zadnjo minuto zate, da ti predam besedo, da povabiš gledalce k ogledu nocojšnje oddaje. Ja, hvala. Ja. Už to si me pa zdaj le presenetil. Se vidimo čez, ne vem, čez uro in pol. Ja. Pridite gledat, navijajte za me, ne za Borisa, ja. Za naju, ne za Borisa in midva bova dala vse od sebe. Se bova potrudila, ne? Bova, bova, ja. Nič, hvala lepa, da ste prišli, hvala tebi, Damjan. In seveda, kot je rekla Nina, navijajte nocoj ob 8. zvečer na prvem programu. Predtem seveda je na sporedu tudi Dnevnik. Nasvidenje prihodnjo soboto.